Pozdravljeni. Teden je naokrog in pred nami je 21. komentar novic. Skupaj si bomo pogledali, kaj se skriva za ozadjem tistega, kar smo brali v preteklih dneh. Tudi tokrat se bomo ukvarjali s 4 različnimi sklopi, kjer bomo skušali razumeti, kaj so nam pravzaprav govorili različni viri, ki se ukvarjajo s Formulo 1. Ukolikor koga zanima, kaj je pisalo v tistih originalnih citiranih člankih, kot običajno dobi vse bližnjice v samem opisu. A da ne bomo dolgi, kot ponavadi, začnimo kar s tistim prvim sklopom. Marsikdo izmed vas je zasledil v različnih virih, ki se ukvarjajo s Formulo 1, da nas je zapustil Max Mosley. Seveda, različni viri so o njem pisali izjemno različno. A sam bi se rad osredotočil na tisti življenjepis, ki ste ga lahko zasledili na spletni strani motorsport.com 25. maja. Avtor članka Adam Cooper je imel možnost tudi govoriti z Maxom Mosleyjem osebno in tisti delci intervjujev iz preteklosti so se znašli tudi v tem članku. Ukolikor bi želel kdo izmed vas izvedeti kaj več, dobiti neko celostno podobo tega izjemno zanimivega človeka, mu toplo priporočam branje tega članka, ukolikor vam ni tuja angleščina. Seveda, o Maxu Mosleyju lahko govorimo v dobrem in v slabem. V Formuli 1 je bil znan kot eden izmed ustanoviteljev ekipe March, bil je pravni svetovalec Foke in nato prvič predsednik FISE in nato FIE po Jean-Marie Vallès. Odnesel ga je tisti škandal iz leta 2008, ko ni več ponovno kandidiral za predsednika FIE. Namesto njega je prišel Jean Todt. Znane zgodbe in tu nisem dodal pravzaprav nič novega. Kot zanimivost bi rad omenil, da Max Mosley je bil tudi amaterski voznik. Njegova prva dirka v Formuli 2 je bila tista velika nagrada Nemčije leta 1968, ko je umrl veliki Jim Clark. A v vseh člankih, ki sem jih prebral o Maxu Mosleyju, manjka pravzaprav nekaj. Namreč to, da sta bila z Berniejem Ecclestonom velika prijatelja, nikoli ni bilo skrivnost. A v trenutku, ko je bil Mosley predsednik FIE in Eccleston organizator Formule 1, je prišlo do situacije, da Bernie Eccleston pravzaprav ni imel nobene opozicije. V trenutku, ko je bila podpisana pogodba Concord, ni bilo nikogar, ki mu bi lahko karkoli rekel. In seveda, to po eni strani je bilo izjemno koristno v tistem času. Namreč s tem, ko Eccleston ni imel opozicije, je lahko gradil Formulo 1 in zgradil jo je dokaj dobro. Dokler ni prišel v tisto fazo, ko zadeve niso šle več po njegovih načrtih. Takrat bi morda bilo dobro, da bi imel kako opozicijo. Seveda, šport je začel trpeti, Eccleston je bil primoran prodati Liberty Media, Mosley ni bil več na čelu FIE. Zanimiv del zgodovine, katerega poglavje se je vsaj deloma zaprlo pred nekaj dnevi, a nihče ni opozoril na ta dualizem, na to prijateljstvo, na to navezavo, ki je vodila Formulo 1 kar nekaj časa. Dirkaški vikend velike nagrade Monaka je s svojim dogajanjem prinesel kar nekaj, recimo temu, svežih idej v glave veljakov Formule 1.
In o eni izmed teh prebrisanih idej smo lahko brali na spletni strani Race Fans 26. maja. Namreč Mihael Masi razmišlja o inteligentnem pravilu, ki ga je videl v seriji IndyCar in tudi ameriški seriji IMSA. Namreč tam, ukolikor kdo povzroči rdečo zastavo med kvalifikacijami, mu enostavno brišejo najboljši čas. In seveda vse je vezano na tisto dogajanje o Charlesu Leclercu, ki je imel najboljši čas, a je doživel nesrečo, tako povzročil rdečo zastavo in onemogočil tistim prvim zasledovalcem, da bi ga morda lahko prehiteli v svojem zadnjem poizkusu. A seveda, sam sem malce skeptičen kot običajno, kajti Charles Leclerc ni storil v bistvu nič takega, kar v Formuli 1 nismo že videli. Če se spomnimo samo velike nagrade Monaka, leta 2006 je Michael Schumacher, ko je imel najboljši čas kvalifikacij, parkiral svojega Ferrarija tam v bližini razkaza. Izgledalo je malce bolj namerno kot v primeru Leclerca. In če od sezone 2006 nihče ni čutil potrebe po spremembi pravil, zakaj bi se tega lotili zdaj? Namreč tu je šlo res za nesrečo. In dvomim, da bi uvažanje pravil iz drugih serij bistveno pripomoglo k boljši Formuli 1. A kot ponavadi gre za moje osebno mnenje in jaz še zdaleč nisem direktor dirke. V našem tretjem sklopu se bomo pa vrnili malce nazaj, praktično za cel dan. Namreč v včerajšnjem prispevku sem objavil svojo lastno teorijo, kaj se je zalomilo na tisti matici kolesa Valtterija Bottasa, da je imel tako katastrofalen postanek. No, 25. maja smo lahko na spletni strani italijanske revije Autosprint prebrali izjavo Tota Wolffa. Ta je povedal, da bodo spremenili obliko matice in tudi njen material. Po eni strani je razumljivo, kajti videli smo fotografijo, kako je bila tista matica poškodovana, dobesedno postružena. A oblika lahko doprinese nekaj trdnosti celotnemu elementu. Nekaj malega lahko doprinese tudi sam material. A če se spomnite mojega včerajšnjega prispevka, sem dejal, da je bil prav material lahko eden izmed vzrokov, zakaj se je matica dobesedno privarila na tisto pesto. Sam osebno dvomim, da bo sprememba materiala prinesla toliko trdnosti matici, da te ne bo več možno postružiti. Po drugi strani se lahko vprašamo, kaj se bo zgodilo, kolikor bo matica tako trdna, da jo pištola ne bo postružila. Matica bo bila blokirana in nesrečni mehanik jo bo poizkušal odviti silo 3000 Nm. Mislim, da bo zavrtelo mehanika, a o tem bomo razglabljali, ko bo do tega prišlo. Seveda, malce pretiravam, da ne bo pomote. Vseeno lepa potrditev, da je mogoče res nekaj tudi v materialu, kar je povzročilo to, da matice še sedaj ne morejo odviti in bodo prisiljeni jo odrezati. Na koncu še zadeva, o kateri smo slišali marsikaj v preteklem dirkaškem vikendu in se dotika tistega protesta, katerega napoveduje tovarniška ekipa Mercedes in sedaj tudi McLaren. Navajam zapis, ki sem ga zasledil na spletni strani Scuderia Fans 25. maja. Protest zaradi upogljivega zadnjega aerodinamičnega stabilizatorja naj bi vložili proti ekipam Red Bulla, Ferrarija in celo Alpina. Govori se o veliki nagradi Azerbajdžana.
A zadeva je bistveno bolj kompleksna, kot se morda zdi na prvi pogled. Namreč FIA je že izdala tehnično direktivo, kako se bo po novem merilo tisto upogljivost zadnjega aerodinamičnega stabilizatorja. Ta nova pravila glede merjenja bodo stopila v veljavo na veliki nagradi Francije. Zakaj bi vlagali proteste na veliki nagradi Azerbajdžana, mi ni jasno, kajti že sedaj je vse po pravilih, po sedanji metodologiji merjenja. Tako pri Red Bullu, kot pri Ferrariju, kot pri Alpinu in vseh ostalih ekipah, praktično so mimo tistih merjenj šli brez pripomb. In seveda vsak protest, v mojem osebnem videnju, bi bil tako pravzaprav brez učinka. Zanimivo je dejstvo, da s tem grozijo že kar nekaj časa. Ponavadi, ukolikor resno hočeš vložiti protest, ga vložiš, predtem si dobesedno tiho. Spomnimo se velike nagrade Japonske v sezoni 2019. Pri takratni ekipi Racing Point so vložili protest proti takratni tovarniški ekipi Renault zaradi tistega sistema, ki je omogočal avtomatski prenos zavorne sile iz prednje na zadnjo os in seveda obratno. Protest je uspel. Oba bolida takratne tovarniške ekipe Renault so diskvalificirali. Zakaj naj bi sedaj nekoga opozorili, da se ve o nepravilnosti njegovega bolida? Meni to ni jasno. Še posebej, če gledamo v luči in zornemu kotu ekipe McLaren. Ukolikor bi oni vložili protest takoj po končani veliki nagradi Monaka, kaj bi se lahko zgodilo? Namreč pred njimi je bil en Red Bull in en Ferrari. Ukolikor bi diskvalificirali ti dve ekipi, le kdo bi zmagal? Ker protesta niso vložili, sklepam, da nimajo argumentov. Drugače bi jih uporabili že v Monaku, kdaj pa, če ne pri taki priložnosti. A seveda, gre za moje osebno mnenje in nekako moj sum, da hočejo tako pri Mercedesu kot pri McLarenu samo malce vzbujati pozornost. Kar se tiče tega rednega komentarja novic, je to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.